Srednja generacija prihaja. Boljši so. 2% nižji koeficient upora. Močnejši. 5% večji podtlak. Hitrejši. 1,2% večja najvišja hitrost. To poletje. Kar dobro se pripravi. Hitreje, še več moči. Vsega naj bo več. Disney in Pixar predstavljata. Nikoli več ne boš tak dirkač, kot si bil. Ura ne teče nazaj, fant. Lahko jo pa spet naviješ. Avtomobili 3. V kinu od 15. junija.